Lepo pozdravljeni. V oddaji Mednarodne športne novice smo vam pripravili pregled vseh pomembnih tekmovanj in dogodkov, zato toplo vabljeni, da se nam pridružite. Športna zveza gluhih Združenih držav Amerike je v zvezni državi Tennessee gostila svetovni teniški pokal Dressen Mer v kategoriji ekipno. Tekmovanje se je odvijalo od 14. do 19. julija v mestu Chattanooga. Udeležilo se ga je 9 moških in 8 ženskih ekip z vsega sveta, skupaj 54 tenisačev in tenisačic. Tekmovali so po sistemu 3 skupin po 3 ekipe in sicer vsaka z vsako. V polfinale so se uvrstili zmagovalci, odločala pa je tudi razlika v dobljenih in izgubljenih igrah. Najprej potekajo 3 tekme, od tega 2 tekmi v kategoriji posamično, nakar sledijo dvoboji dvojic. Gre za popolnoma enako tekmovanje kot za Davisov pokal pri slišečih. V polfinalu je Avstrija tekmovala proti Franciji, Nemčija pa proti Rusiji. V finalu sta se pomerili Francija in Nemčija. Na koncu so Francozi postali zmagovalci pokala dres pred drugovrščeno Nemčijo. Aktualni prvak Avstrija je premagala Rusijo in se uvrstila na 3. mesto. V polfinale pri ženskah sta se uvrstili prvi 2 ekipi iz vsake skupine. Pokal Mer je osvojila tekmovalka iz kitajskega Tajpeja, drugo mesto je zasedla Amerika, tretje pa so bile Španke. Kakšen je zgodovinski pomen teniškega pokala Dressen Mer? Turnir sta prvič organizirala 2 gluha tenisača iz Belgije. Antoine Dresse in predsednik Mednarodnega komiteja za šport gluhih, Francoz Eugène Rubin-Alcé. Prvi teniški pokal dres za moške se je odvijal leta 1960 v Italiji pod okriljem Zveze teniških profesionalcev, šele kasneje je tekmovanje prišlo pod okrilje Mednarodnega komiteja za šport gluhih. Dressev najljubši šport je bil tenis. V mladosti je igral v Parizu in drugje po svetu. Odločno se je boril za pravice gluhih. Leta 1971 je prejel častni doktorat iz prava na Univerzi Gallaudet v Washingtonu. Leta 1968 so prvič izvedli takšen turnir tudi za ženske. Ustanoviteljica ženskega teniškega pokala Mer je bila Belgijka Germaine Ami-Mer. Bila je članica Belgijske teniške zveze in aktivno igrala med slišečimi vse do leta 1939. Na večjih tekmovanjih je osvojila 3 zlate medalje, posamezno, v dvojicah in mešanih dvojicah. Pokal Dressen Mer oziroma svetovno ekipno teniško prvenstvo gluhih se imenuje po teh 2 borcih za pravice gluhih. Naš najuspešnejši tenisač Marino Kegl se je 5. julija z očetom in trenerjem Darkom Keglom v slovaškem mestu Trenčín udeležil mednarodnega teniškega prvenstva gluhih. Kot naš edini predstavnik je osvojil svojo 24. mednarodno zmago v članski konkurenci. Za ta izjemni uspeh mu čestitamo. Od 4. do 12. julija se je v turškem mestu Samsun v sodelovanju z Mednarodnim komitejem za šport gluhih odvijalo svetovno košarkarsko prvenstvo gluhih U21. Prijavilo se je 9 moških in 5 ženskih ekip v kategoriji do 21 let. Mladi imajo dobro popotnico za naprej. Prvi sta se v finalu pomerili Amerika in Turčija s 83 proti 60.
Zmago so tako odnesli Američani, drugi so postali Turki, tretji pa Izraelci. Pri ženskah so postale prvakinje Američanke, drugouvrščene so bile Turkinje in tretje tekmovalke iz Litve. In še športna novost. Športna zveza gluhih Italije je z italijanskim športnim društvom gluhih Pesaro Evropsko športno zvezo gluhih zaprosila, da bi z mestom Pesaro prevzela organizacijo prve odbojkarske lige prvakov za gluhe klube, ki bo potekala od 10. do 14. decembra. Za ligo prvakov je to tekmovanje drugo najpomembnejše evropsko odbojkarsko tekmovanje, v katerega se klubi uvrstijo glede na visoke uvrstitve na domačih prvenstvih. Sledila so intenzivna pogajanja in pogovori, inšpekcijski obisk lokacije dvorane, prevoza in nastanitve. V ECO so bili z organizacijo zadovoljni. Skratka, prva Evropska odbojkarska liga prvakov je potrjena in je priložnost za razvoj odbojkarskih klubov gluhih v Evropi.